Lepo in hvala, da ste nam se pridružili še v enem pogovoru v okviru projekta Future Generation Minds 2050. Jaz sem Lara in danes bomo skupaj z Evo gostili izjemnega dramskega igralca, ki že leta osvaja srca gledalcev tako na gledaliških odrih, kot tudi prek televizijskih zaslonov. Tukaj je z nama Bojan Emeršič. Zdaj pa ti kar predam besedo. Hvala, Lara. Jaz bom pa kar nadaljevala s prvim vprašanjem. In sicer najprej bi rada, da se malo pomenimo o gledaliških igrah. In tukaj bi me zanimalo, kdo je bolj kreativen? A so to igralci ali je to režiser? A da režiser igralcem kakšno svobodo, kako potem oni odigrajo te vloge? Ja, veš kaj, to mora biti kar v teatru, zato se pa to imenuje umetnost. Morajo kar čisto vsi, ki sodelujejo, morajo imeti neko kreativnost. Ne? Kreativnost je bistvena stvar vsakega gledališča, filma, zato pa spada v področje umetnosti. In veš, merjenje, kdo je bolj kreativen, kdo je manj, pravzaprav na koncu sploh ni najbolj relevantno, oziroma je vse eno. Zato, ker je nemogoče v bistvu v eni predstavi, če jo gledaš, ne, in ti je en prizor všeč, pa rečeš, ko to je pa res dobro narejen prizor, dobro odigran, nikoli ne boš vedela, kaj je tu režiserjevo, kaj je igralčevo, to še mi ne vemo med sabo. Ne? To, ker je to tako prepleteno, en njegov stavek lahko v meni, kot v igralcu, vzbudi neke občutke, iz katerih, ki jih pač pokažem, naredim, in te moje občutki v režiserju spet vzbudijo neke nove občutke njemu, ki mi jih poda nazaj, in to je nek ping-pong. To je nekaj, kar se v bistvu ne da razvozlati, kdo je bolj in kdo je manj. Ne, res pa je, da so običajno igralci tisti, ki na koncu pred publiko vse to morajo odigrati oziroma pokazati vse to, prezentirati vse to, kar so se na vajah zmenili in kar je namen, naprimer, neke predstave, ali da nasmeje ljudi, ali da jih razjoče, ali da jim da za razmislek neke teme. To je na koncu, je to namen, ampak kdo kaj je pa nemogoče razumeti. Hvala, to je en tak zelo zanimiv odgovor. Zdaj bom pa kar Lari predala besedo. Zdaj, zdi se, da je igralski poklic tak glamorozen pa razborljiv in glede na to, da imate dolgoletne izkušnje, a nam lahko zaupate, kakšne so te negativne plati tega poklica, recimo, ta poklic zna zagotovo biti naporen tako fizično kot psihično. Ja, veš, redko kdo o tem govori. Hočem reči, težko je to razložiti ljudem. Ne? Jaz se že vrsto let ukvarjam s tem, kako bi sploh ljudem, ki niso iz tega poklica, razložil, kaj je sploh pomeni, naprimer, igranje. Ne? Kaj za tem igranjem enega igralca pravzaprav stoji, ne? Kaj se skriva. In mogoče je najlažje meni bilo, ampak zdaj ne morem. Obstaja ena bolj natančni študij, mislim, da je ena angleška, niti tega točno ne vem, ampak mislim, da je ena angleška študija o težavnosti poklicev. Ne? In je ena najbolj natančnih v tem primeru narejena, se že tudi ta stara, približno 10 let se mi zdi, ali pa malo manj, no? Ampak ne morem povedati katera, da ne bi me zdaj za besedo, no? Ki, naprimer, igralski poklic je postavljen nekje na 4. ali 5. mesto od vseh poklicev tega sveta. To so mnogi malo zastrižejo, pa rečejo, ima pa deno, pa enke jarke kopa, pa veliko težje dela, ki igra. Ne, sploh ni res, ne. Gre za to, da je tam psihofizična aktivnost igralskega poklica je v bistvu toliko naporna na nek način, da je to en najbolj rizičnih poklicev za srčne kapi in take stvari. Ker je neverjetno pogojena z vsakodnevnim stresom. Ne? Tudi nekdo, ki jarke kopa, pa lahko zelo težko dela. Ne? In je zelo težko fizično, je zelo težko to. Ampak je pravzaprav toliko malo naporno, da v bistvu on se naspi po 8 urah in je spet fit naslednji dan za cel dan kopati. Ne? Nam se pa to nabira, psihofizično se nam nabira v glavi, ker v bistvu, da ti povem, težko se vidiš, težko mi je govoriti o tem, ker je tako,
Ampak gled, tako bom povedal, jaz najrajši tako povem, ne. Posebnost tega poklica je v tem, od vseh ostalih poklicov, ne, se razlikuje v eni stvari. Človeška natura je, da svoje šibkosti skriva. To je človeška natura. Torej, ti se z nekimi stvarmi sebe zavaruješ, da te okolica ne more vsak dan prizadeti. Ne? To je tendenca. Torej, če si ti žalostna, ne, boš se nekako zavarovala, da ljudje tega ali ne bodo opazili, ali da opazijo, pa rečeš, gledajte, puste me na miru. In v bistvu vsi, več ali manj vsi poklici lahko na nek način, v vseh poklicih lahko na nek način obdržiš svoje primarno stanje. Ne? Če si ti v fazi nekega žalovanja, ti lahko greš v službo, v banko, delaš in si žalosten v banki in delaš, ampak razumeš, pač ne boš nazvan komunicirala tako ali pa komuniciral tako veselo, kot če nisi v fazi žalovanja. Ne? Igralec ima pa ravno kontra temu dela, kar delajo vsi ljudje na svetu. Ne? Mi pa ravno spodbujamo stvari, ki jih večina ljudi nekako skriva, se zavaruje pred njimi, ne, jih mi spodbujamo, da so nam skozi nekje, kot bi rekel, na koncu jezika ali pa nekje v ustih. Ne. To pomeni, da smo neverjetno dojemljivi za vse vrste čustev, ne. Da se hitro čustveno pripravimo do reakcije žalosti, veselja, ljubezni, strahu, groze. Veš, mi to konstantno s tem operiramo, to noben drug poklic s tem ne dela. Ne? In zaradi tega je v bistvu na nek način psihično precej težek, ker moraš se znati nekako v tem poklicu razelektriti, potem, ker je vsega konec. Ne? Ker če tega ne znaš dobro, če ne znaš tega postopka, da odrežeš neko stvar takrat, ko je to treba, ali pa ne, da imaš še neko sporedno življenje, ki mu moraš dati prostor, ki je enako vreden, kot je stale igralski, ne, potem se zgubijo. In ljudje, razumeš, veš, kaj se to najlažje na primer vidi, če tako malo banalno govoriva sproščeno, ne? Skozi beremo v teh rumenih, žutih štampi pa to, kako se igralci ameriški, pa vse to na teh filmih zaljubljajo, pa skozi en z drugim hodijo, pa čez en mesec že ne hodijo. To je to. Ti, na primer, na filmu, ne? Film je posebna sorta, ne? Na filmu, najbolj pomembne na filmu so oči. Oči so edini naš organ, učutilo, ki ne zna lagati. In tudi ti ne moreš narediti, razumeš, tudi igralec se zelo težko pripravi, da oči ne lažejo. In če si ti, na primer, zaljubljen v filmu, ne, na filmu moraš igrati ljubezen neko, ne, ti običajno grejo zelo na rob tega, da prije dejansko do nekega občutka zaljubljenosti. Ne. Torej ti umetno svojo igralko, čeprav imaš doma ženo, siliš do meje tistega, ki deluje, da bi lahko bil, torej ne moreš kazati neki igralki, veš kaj, grozna si mi, no, pravzaprav se mi bruha, ampak dobro, sem zaljubljen v tebe, bom to odigral. Ne moreš, ne. Ti moraš samega sebe pripraviti, da je ker oči so pa tiste, ki to ne znajo lagati, ne. Po očeh vidiš, kdaj je človek zaljubljen, kdaj je žalosten, kdaj se smeji in kdaj je karkoli, ne. Oči so, zato pa spravim, da so oči tisto okno v našo dušo, ne. Tam noter vidiš v naša čustva, v to, kar se v nas dogaja, vidiš skozi oči, na smeh, skozi nič druga, skozi oči najbolj, ne. Zato pa pravim, no, kar sem začel to zgodbo, da v bistvu silimo v te stvari in to pa je precej nerodno, precej naporno, no. Ni to samo naučiti se tekst, ki pravijo, pa koliko se naučite ta tekst. To je najlažja stvar v tem poklicu, ne, ni mislim najlažje, pač tudi ogromno časa vzame, ker ogromno se pač moraš ponavljati, pa učiti tekste, pa jaz v bistvu vsako repliko, ki jo na odru povem, izgovorim zihar 300-krat preden pridem pred ljudi. Prezihar vsako repliko. To pomeni, če imam 200 stavkov, potem si lahko zamisliš, koliko to ponavlja človek v življenju, ne? Ampak to ni na pamet učenje, ne? To je smiselno učenje. Ti delaš eno čustveno mrežo, jaz temu pravim, ne? Ki je sestavljena in iz tega teksta, in iz nekih čustev, iz nekih pogledov, iz nekih akcij, reakcij, mimike. Teda to je precej kompleksna zadeva igranja. No. Res hvala za ta odgovor, jaz se pridružujem vam.
kot gledalka, recimo, sem hodila zdaj prek interneta, kar se da, ampak res premišljujem o tem, kako eden igralec lahko vpliva name. Meni so že med kakšno predstavo solze dejansko tekle po licih in potem si predstavljam, koliko intenzivneje mora igralec to občutek in je kar zanimivo razmišljati. Ja, veš, in mi se s tem zelo ukvarjamo, ne. Ti moraš vedeti, da v bistvu, a veš, da, mislim, jaz najlažje, ne, v tem, zdaj tako, kot imamo ta razgovor, ki v bistvu ni, rečemo temu, zdaj, če bi to bil nek simpozij gledaliških igralcev, bi se mogel verjetno drugače izražati, ne. Ampak, naprimer, mi lahko gremo na en tak sproščen, pa rečemo temu, primerjalni pogovor, ne. A veš, dostikrat se zgodi, da naprimer jaz sem kakšne stavke, ne. Vem, da sem naprimer en primer je, da sem šel po vajo, ob 11. zvečer, ko končamo vajo, mi en stavek v celi blogi, mi en stavek nikakor ni štimal, ne. Je bil pa precej pomemben, ne. S tistim stavkom bi jaz moral veliko povedati, ampak je bil malo smotano, je bil napisan, ne. Zdaj, če bi ga jaz opisal, če bi jaz svojimi besedami, bi bilo lažje, ne. Ampak imaš pač točno določenega, ne. To je problem. Ti, če bi lahko pisno, da bi jaz lahko svojimi besedami, bi že prišlo ven ta emocija, ne. Imaš pa sam nek stavek, 4-5 besed in je včasih, in ti povem, da sem šel ob 11. po vaji, nisem šel domov, ampak sem se zapeljal tam 30 km z Ljubljane ven, ker vem, da je en park krasni, sem tam do 4 zjutraj se ti stavek drl na vse mogoče načine in ga nisem našel tam nekje proti, razumeš, 4. uri, sem ga nekje začutil, ne. In sem rekel, to je to, zdaj ga slišim, zdaj to mora biti tako. In je bilo naslednji dan res, ampak veš, potem je pa tu spet en štos, ne, da ne smeš tega pol pozabiti, ne, ki ga najdeš. Jaz sem se sam bal zjutraj ob 10, ko sem bil spet na vaji, sem rekel, a sem se to zapomnil, a je bilo tako, ne veš, ti moraš, in to je stare, da to ne smeš čist spustiti, ne, tudi po vajah, ko greš domov, ne smeš spustiti vloge, še posebej, če ene zelo težke občutke iščeš, naprimer morilc, ne, to od nas ni noben morilc, kar tako, no. Veš, to moraš začutiti, kje je ta vzgib, da ti nekomu vzameš življenje. Veš, to je, v bistvu lahko to vsak v sebi, ampak čemu je to podobno, kako bi se jaz počutil, preden bi to naredil, to pa iščeš in ko enkrat to približno najdeš, ne, se bojiš to zgubiti. In to držiš, razumeš, in se ti zaleze malo v možgane, malo v življenje. Dostikrat mi ženo, naprimer, se pogovarja, pa reče, veš kaj, zdaj pa dosti. Ne, jaz vem, da imaš težko vlogo, samo nehaj se dreti name in se nehaj z mano tako pogovarjati. In jaz reče, sorry, oprost. Ti padeš, ta feeling je včasih je tudi privat težko izklopiti, ne. Veš, se moramo imeti ful posluha z partnerji, še dobro, da je moja žena tudi igralka, ne, da malo štekamo, ne, ampak se moramo skozi opozarjati, pusti, da je to doma, nisi zdaj Macbeth. Tle si Bojan Emešič, ki bo šel spucati sekret ta trenutek, ker sem ga jaz prejšnji teden, ne. Razumeš, in to se pol mešajo, take stvari. Ampak kako pa mislite, recimo, da bo pa pol v prihodnosti? Ja, mislite, da bo še več kakšnih raznih učinkov, ne vem, v gledališču, a bomo se kaj premikali po dvorani, ne vem, kako mislite, da bo recimo to izgledalo, kaj pa vem, leta 2050? Mislim, gled, te stvari se seveda se dogajajo. Že ta COVID je, naprimer, ki nas je zdaj tako zaznamoval, to obdobje v zadnjem letu je ful nekih novih stvari prinesel na področju nekih streaming predstav, potem zdaj so kaj delajo neke, razumeš vse, da se po spletu neke stvari dogajajo, ful tehnološko se opremljajo predstave, dosti boljše, ne. Na koncu že obstaja tale hologrami, naprimer, ne. To je tudi ena sodobnost, katero se že dostikrat vidi v predstavah, da se zgodi naredil kak hologram kakšnega igralca ali pa neke znane osebnosti, ki je v bistvu že pokojen, ne. Pa se pojavi na odru in govori neke besede in rečeš, wow, kaj si nor. Ta človek je že 50 let mrtev, pa zdaj nastopa. Razumeš, vse obstajajo seveda možnosti, ne, da se bo gledališče, ampak glej, nič ne bo ne more nadomestiti v gledališču tega, da na odru stoji živ človek, ki ti podaja neke svoje emocije. Takrat, ko bo to zginilo, po mojem tudi ne več gledališča, je nesmiselno.
Gledališče ne sme tekmovati in v nekaj, kako bi rekel, v tehnološko, ne, da bi hotel nadomestiti. Tu ti ne moreš nadomestiti na tudi pravih prizorov, ne. Ti ne moreš nadomestiti, da greš na YouTube in gledaš tam, ne veš, ka neka bomba raznese na tržnici, ne vem, 50 ljudi pa ležijo vse v končine naokoli. Razumeš, tega v teatru ne moreš se iti tega izkušnje, kako te pretrese nekaj, kaj takega zagledaš, ne. Veš, mi gremo po drugem principu, ne? Torej po tem principu, kako se odločati, kaj v življenju, ker ne gre samo za emocijo, gre tudi za to, da se ti odločiš, kaj v življenju je, naprimer, kaj je smisel življenja, če hoče biti življenje koliko toliko pozitivno in pravično in pravilno in fair do drugih, ne? In to nalogo ima gledališče. Da kaže pot nekim trendom, da kaže pot k temu, da moramo biti solidarni, da v bistvu sebičnost ni pravi način za dosego nekih ciljev in tako naprej. No. To je namen gledališča, ne samo, da je zanimivo, tako, da se ful dogaja, pa take stvari. Čeprav imajo v Londonih, pa ne vem, tam pa v Ameriki, verjetno pa še kjer, te muzikli, pa to so tako tehnološko narejeni, da sploh ne moreš verjeti, da se ti kar meša, kaj se vse dogaja na odru. Ampak to je že druga zgodba, no. To je pa že zabavno gledališče. Jaz mislim, da ste zelo lepo povedali tole. Ja, zdaj v imenu projekta Future Generation Minds 2050 se vam lepo zahvaljujeva, ker ste bili naš gost. Tako na hitro bi se mi že rada znebili. Dobro, okay. Hvala vama tudi. Sem vesel, da sem z vama pokramljal in veliko uspeha vam želim seveda. Za projektom in v življenju osebno.